zvončijo in tako naprej. Torej, to, v tem času je duh ušel iz steklenice, torej ezoterično znanje je dostopno vsem, na internetu, kjerkoli, v knjigah, prodaja se za tako ali drugačno ceno in zapreti ga ne moremo več, torej je prišel, kaj to pomeni za mene, prišel je čas, da moramo bolj intenzivno ozaveščati, kaj to je, da se moramo, da moramo imeti svoje mnenje, da moramo sebe pozicionirati v temu, kje pa jaz sem in da moram se naučiti sprejeti od tega, kar je na internetu, jaz lahko upam se reči, na internetu je 80% smeti, ostalo so prave informacije in da znam od tega prepoznati. Kako? Težko je to reči. Torej, danes znam nekaj, jutri bom rekel, aha, to, kar sem včeraj prebral, če mi je butasto, ker sem danes našel drugo informacijo in vedno gremo znova naprej, kdaj bom kaj zvedel, ko bo prišel čas za mene. Če danes ne vem, to pomeni, da ne rabim. In se ne sprašujem, zakaj nekaj ne razumem. Pa če ne razumem, pa kaj? Torej, ko bo čas, če bom to rabil, bom razumel, če pa ne bom rabil, pa ne bom razumel. Tudi računalnik, znam ga uporabljati, ne razumem ga pa kako dela, ne? In ko mi kak računalničar začne razlagati, da je že obstani, kaj? Pravi, pogledaj, pa jaz te že ne sledim 5 minut sploh, ker sploh ne morem, ker je to za mene... Ne dojemam tega. Ali bi zdaj bilo smiselno se naučiti, kako deluje računalnik? Ne smiselno za mene. Za mene je smiselno, da ga znam uporabiti, a oni ne se pa ukvarjajo s tem. Jaz se ukvarjam pa s karmično diagnostiko, pa s predavanjem, pa s pisanjem knjige. Ne? Ker je to neproduktivno, da jaz zdaj porabim stotine ur, da se nekaj naučim. Tako. Mislim, da je čas tudi izteklo. Jaz se vam zahvaljujem. Upam, da niste sprejeli to kot... samo še malo. Da niste to sprejeli kot, da vam želim usiliti neko absolutno znanje ali pa karkoli, ker absolutnega znanja na zemlji itak ni. To je samo moj trenutni pogled na svet in to, kar jaz vem. Pa še to zelo, ker imam malo časa v zelo omejenem, ne, recimo to, drugače za to, to tem, to, kar sem danes vam spredaval, jaz drugače predavam 200 ur. Ne? To pomeni, da bi pa še naučili se v tem stopa, bil bolj učitan informacije in tako. Ampak tudi to, verjemite mi, da nobena ezoterika ne rabite, da bi bolj kvalitetno živel, ampak par osnovnih stvari, ne? Torej, da sem povezan zgoraj spodaj, da se trudim vse sprejeti, da ne obsojam in da torej, grem v to smer in da se vprašam, kaj jaz lahko dam. Torej, danes sem dal predavanje, vi boste dali nekom nekaj, da mu boste kaj povedali od tega, kakorkoli, torej zadeva se širi, ali pa še kaj drugega. Ne? In v tem je vse. Torej, poženimo krog, dajmo, karkoli dajmo in potem bomo svet naredili lepši, torej, po svoji podobi. Ne? Pojasnilo, da ne bi mislil, da je bil nezanimiv do konca. Danes je ob 8 v kulturnem domu dva moška kom in zato je nekaj ženskega sveta ušlo. Ampak ne zato, ker ste nezanimivi. Jaz sem pa en moški kom. To se to je. Razumem. Dobro, jaz mislim, da se vam v imenu vseh zahvaljujemo za to odlično in prekrasno predavanje. Poučilo nam vse in upam si trditi, da če smo eno sporočilo odnesli od tega, kar smo tako zgošeno povedali, je to, da kakršnokoli misel, besedo ali dejanje počnemo in ga plasiramo v okolje, da se nam na ta način tudi vrne. Ne prizadenimo, ne obsojamo, ne kažemo s prstom, ampak zagledamo se v sebe. Eno praktično zadevo bi vprašal, to, kar se je snemalo danes, a boste to kam obesili, da ljudje vejo, preden gre domov? Bo prišlo, bo do pošenja. Ste itak povezani. Kam?
bo na vas res, koliko ste pač v bistvu prišli, glede šole zdravja, to bo pač objavljeno. Za druge bomo pač... Na internetni strani ali pa na tale mail, ki imate na letakih? Na letakih, na tem se tudi zupa, mailu, to je pač v bistvu ta zadeva objavljena. In pogledajte, ta proces, ki smo ga delali, če se doma zaostavite samo na tem procesu, pa greste ločeno, si vzamete čas, pa rečete, zdaj bom pa razreževal samo s svojo ščerko, s katero se ne razume, ali pa samo z očetom pol ure, pa prevrtim. Energija je v ozadju dovolj močna, da vas podpira v tolikšni meri, koliko ste vi pripravljeni iti. Namreč, jaz sem programiran tako, če greste vi do tu, grem z vami. Če greste do tu, grem z vami, če pa ostanete dol, sem pa pasivni. Torej, dovolim vam, grem vedno z vami kamorkoli in tu imate to energijo noter, ne mojo energijo. Energija se je ustvarila, ko smo se povezali zgoraj in spodaj. Mojega itak nič, kaj je mojega, mislim, pravo. No, vašega je v tom, ker ste nam omogočili, da dobimo pač en pogled in da se gremo po ta samospoznanje, ki ste govorili že pred 20-30 leti v nas. Pa, očitno pri naša korist. Hvala lepa vam še enkrat in vam za obit. Poti še deliti našo knjigo, ki je gor na pohodu, tako da v zameno v bistvu za pristojbino ultimo bilo. Zjutraj iz tabora gre, grejo te džipi, pa naložimo ruksake velike gor, mi hodimo peš in se zmenimo, da nas tam, kjer bomo do kosila prišli počaka, izkohajo kosilo, pa lahko se vsejete z njim, pa recimo to naredimo včasih izjemo koga, ne. Ne spodbujamo ljudi k temu, da se vozijo, ampak če pa nekdo... So. Tako da vsak lahko zdrži. Ta zadnja je zdaj bila v Jurani, ena ženska, 75 let. Isto tak. Mislim, torej, šla je zaradi tega, ker je mož rekel, kam boš ti šla, ti si nesposobna. Otroci so pa rekli, mami, pa ti si stara, pa ti nisi več za nikamer, ne? Je rekla, ti zdan si se prijavila. Dobro, hvala. Ste bil. V Lori? Ja. No, to mi vete. Okay. Dobro, dobro.
Samo roko mi daj. A ja, roko, ja, ja. Zabozo sem čisto. Tri ure smo sedeli mirno in tiho in več nam ni bilo dolg čas, lepo je bilo. Krasno je to, pa se bilo. Je bilo hudo tri ure sedeti. Ne, ne, lepo sedeti nas, krasno poslušati. Hvala. Hvala. Hvala.